spoštovani gledalci, spoštovane gledalke. Bolj kot se bliža Božič, bolj se zastavlja vprašanje, ali bo bel ali zelen. Ob tem največjem krščanskem prazniku bi si namreč vsi želeli belo dekoracije narave, ki doda še večji čar pričakovanja in tihe sreče. Hribi v naši okolici so sicer pokriti s tanko snežno odejo, v nižinah pa ni snega niti za vzorec. Ampak počakajmo, do Božiča je še nekaj dni in morda si vreme premisli. Nocojšnji podarki so. Zagorski župan Matjaž Švagan sklical tiskovno konferenco. Javni zavod Bogenšperk v Šmartnem pri Litiji uspešno zaključuje leto. Malčki in zaposleni iz vrtca Litija na obisku pri predsedniku države. Tradicionalna tiskovna konferenca, na katero novinarke in novinarje, ki poročajo iz občine Zagorje, vabi župan Matjaž Švagan, je potekala v petek v občinskih prostorih. Ob sproščenem druženju s predstavniki medijev je župan Matjaž Švagan nanizal nekaj podatkov o projektih, ki so zaznamovali leto 2022, nadaljeval pa je z informacijami, ki bodo pomembneje vplivale na razvoj občine Zagorje. Za naše gledalce je povzel. V letu 2022 lahko rečemo, da smo naredili največji korak pri investicijah tako iz naslova evropskih sredstev, državnih sredstev in občinskih sredstev. Tako smo pričeli z izgradnjo kolesarske steze, poimenovane po Primožu Rogliču, od Zagorja pa do Orehovice. Gre za investicijo preko 7 milijonov evrov. Pred dvema mesecema smo podpisali tudi pogodbo, ker so prvi zametki že znani okrog obnove ceste skozi Kisovec. Nekateri so to imenovali razdrto pri Zagorju, popolnoma upravičeno, ampak zamenjali smo v prejšnjem mandatu tri predsednike vlad, s tem tudi posamezne ministre in že nekaj let je bila ta cesta v načrtovanju, zato ni prišlo do posamezne rekonstrukcije in ta investicija naj bi se pričela v začetku leta 2023. Tudi v letu 2023, ker je bilo obljubljeno že v letošnjem letu, naj bi pričeli za izgradnjo rondoja pri čistilni napravi in sanacijo mostu preko Save. In tudi mostovi, ki so gradijo na izlakah, vemo, da je veliko semaforjev v Zagorju, veliko nervoze, ampak v Zagorju je vedno znano, da na koncu karkoli zgradimo, vzajemo to za svoj projekt in tudi spremembe, ki bodo v letu 2023 najbolj vidne, bodo tudi za sanacijo tretjega mostu pri Pretolu oziroma pri izvozu proti Mlinšam, ker pomeni, da zagotavljamo varnost, ker je bila dotrajnost teh mostov zaradi prekomernega prometa, tako osebnega kot tovornega. Pomembno je tudi, da v letu 2023, kar ne bi v prvem kvartalu prišlo do končne odločitve o izgradnji brezogljičnega centra za razvoj baterij in pa tudi na področju vodika v okviru Kemijskega inštituta v obrtni coni Kisovec Loke. Tako da ocenujem kot leto 2023 kot rekordno leto pri zaključovanju investicij. Sigurno pa največja investicija v zgodovini področju infrastrukture je pa obnova železniške postaje. Tukaj je kar veliko težav zaradi samega parkiranja in pa velike migracije proti Ljubljani. Tako da smo našli delno rešitev, ker smo zagotavljali pri regionalnem centru parkirišče in brezplačni prevoz potem do železniške postaje. Se pa pogovarjamo tudi po bolj intenzivnem avtobusnem prevozu do železniške postaje, ker ne bi se navezvalo na prihode oziroma odhode vlakov. Tako da ostajamo še vedno prijazna občina. Kljub temu, da ne gre za našo investicijo, smo skupaj s slovenskimi železnicami, lokalno skupnostjo našli vsaj delno rešitev, kot sem uvodoma omenil, mojim občankam in občanom Zagorske doline.
Kar pa zadeva kadrovsko politiko občine, je nakazal možnost odhoda sedanjega direktorja občinske uprave Tadeja Špitalarja na enako delovno mesto v trboveljski občini. Javni zavod Bogenšper, ki v občini Šmartno pri Litiji bdi in skrbi za razvoj dejavnosti na gradu, v kulturnem domu v Šmartnem in je izdajatelj občinskega glasila Krajevne novice, uspešno zaključuje letošnje poslovno leto. Poleg načrtovanja turistične ponudbe je v letošnjem letu dal velik poudarek na prireditvene dejavnosti in je s festivalom Bogenšperk požel pohvale vseh, ki so se udeležili prireditev. Letošnje leto je bilo za naš zavod zelo intenzivno. Veliko se je v tem letu zgodilo, veliko se je spremenilo, veliko zastavljenih ciljev iz petletne strategije se je doseglo. Tako na gradu Bogenšperk, kot tudi v kulturnem domu Šmartno, ki ga tudi upravlja naš zavod. Predvsem pa smo dosegli določene cilje, ki smo se jih zadali na daljši rok in se navezujejo predvsem na lastne produkte našega zavoda. S tem delom lahko rečem, da smo zagotovo lahko izjemno zadovoljni, predvsem z našim ključnim produktom, to je festival Bogenšperk. Tukaj smo res določene cilje dosegli, to je moje osebno mnenje, pa tudi številkami se da to potrditi, saj dve leti pred načrtovanim, mislim predvsem na dogajanje na področju organizacije večjih prireditev, kot so bili koncerti, tako imenovani open air koncerti na gradu Bogenšperk. Predvsem pa smo vsebinsko pripeljali sam festival Bogenšperk do tiste točke, do katere smo želeli priti. Številčno pa seveda letos najbolj uspešen dogodek, ki ga bomo morali v prihodnje celo številčno omejevati, pa je Noč čarovnic na gradu Bogenšperk. Poročna dejavnost, če gledamo številčno, ostaja v preseku zadnjih 5-6 let. Opažamo predvsem drugačno strukturiranje naših komitentov oziroma parov, ki se pri nas poročijo, zato so tukaj načrtovane večje spremembe, predvsem v smeri dodatne ponudbe oziroma večje vloge samega izvajalca gostinskih storitev na našem Bogenšperku. Vrtec Litija se lahko pohvali, da ga je kar trikrat obiskal predsednik države Borut Pahor. Ti obiski so bili vedno prisrčni, tako za predsednika, kot tudi za otroke. Ob njegovem zadnjem obisku, ko se je udeležil otvoritve novega vrtca Najdi Hojca, je vnovič izrazil željo, da ga otroci in zaposleni obiščejo v predsedniški palači. Iz litijskega vrtca so nam poslali naslednje sporočilo. Navaja. V četrtek smo mali in veliki iz vrtca Litija obiskali predsedniško palačo. Predsednik Republike Slovenije Borut Pahor nas je že večkrat povabil na obisk in danes nas je prijazno tudi sprejel. Podarili smo mu knjigo spominov na njegove tri obiske v našem vrtcu. Zapeli smo mu himno vrtca Litija, ki smo ji dodali nekaj vrstic prilagojenih za to priložnost. Hvala predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, da ste si vzeli čas za nas. Imeli smo se lepo. Konec navedka. Torej, preden dam besedo o slavnosti v prostoroma, ne vam povem, da sem obiskal zelo veliko vrtcev in šolo. Ampak na koncu mora človek narediti neko odločitev težko in izbrati najboljšega in sem se odločil, da razglasim vaš vrtec za najboljši vrtec v naši državi. Prejšnji teden se je ob zaključku letošnjega leta srečal del ekipe regionalne televizije ETV HD. Direktor in glavni urednik Boštjan Vidmar je sodelavce povabil na srečanje, na katerem je nekaj besed namenil delu na televiziji v iztekajočem se letu in načrtom za prihodnje leto. Navajam. Televizija ETV HD, ki ima svoj studio v Kisovcu v občini Zagorje ob Savi, vsako leto povečuje obseg lastnega programa in področja pokrivanja. Lokalni informativni program pripravljamo za občine Zagorje ob Savi, Trbovlje, Hrastnik, Litija, Šmartno pri Litiji in Moravče. Pogovori pa že potekajo za širitev na področje sosednjih občin Domžale, Lukovica in Dol pri Ljubljani. Ekipa televizije ETV HD šteje 3 redno zaposlene in 15 honorarnih sodelavcev.
Poleg informativnega programa vsak dan pripravljamo tudi druge zanimive vsebine in za zaključek leta vas že sedaj z veseljem vabimo k ogledu silvestrske oddaje, ki bo na sporedu na prehodu iz starega v novo leto. Konec navedka. Tako je Vidmar strnil svoje besede tudi za našo informativno oddajo. ETV je sicer v zadnjih letih postala ena od najpomembnejših lokalnih oziroma regionalnih televizij v Sloveniji. Različne oddaje in ustvarjalci, ki jih pripravljamo, so dobra osnova za program in gledanost, prav tako pa je program za Zasavske televizije možno spremljati tudi drugod po Sloveniji. V programu so različne poučne oddaje, razvedrilne, verske, športne in informativne vsebine. Oddaje so sicer na ogledu tudi na spletu. Matični ETV se je v predlanskem letu priključila tudi nekdanja litijska lokalna televizija ATV. V Zagorje so se vrnili z Oskarji. Po malce več kot dveh letih, ko jih zaradi epidemije niso podelili v živo, so konec tedna spet zasijali v dvorani Mladinskega centra Zagorje. Z Oskarji so namreč prireditev, na kateri se Mladinski center ob koncu koledarskega leta zahvali vsem prostovoljcem, sodelavcem in organizacijam, ki so kakorkoli pripomogli k ustvarjanju njihovega programa. Prejemnikov nagrad je bilo veliko, poleg tega pa so v sklopu programa pripravili tudi zabavno predstavo za crknit. Katera zanimiva skupina je to izvedla in zakaj so povabili prav njo, pa je povedal direktor Mladinskega centra Zagorje. Danes smo v Mladinskem centru gostili dogodek z Oskarji, s katerim se zahvalimo našim sodelavcem, mladim, prostovoljcem, partnerjem. Obenem pa smo na prireditvi pravkar videli kolektiv za crknit, klovnovski kolektiv, ki nas je že pred par leti na Rdečih revirjih, na festivalu, dosos nasmejo, zato smo jih povabili tudi danes, da se nasmejimo in da se seveda potem tudi podružimo in poveselimo. Vokalna skupina Plavica iz Trbovelj vabi na letni koncert Predimo, predimo pesmi domače, ki bo v petek ob 18. uri v Lovskem gradiču v Trbovljah. Gostje večera bodo pianistka Urška Meglič in predstavniki Mladinskega gledališča Svoboda Trbovlje. Vstop je prost, obeta pa se lep in doživet večer. V teh zadnjih izdihljajih leta pa bi vas sicer rada spomnila na vse tiste, ki so že celo življenje na čakanju, da prejmejo kakšno lepo besedo, spodbudo ali voščilo v teh dneh. Za marsikoga so lahko te praznični časi stresni, zato bodimo tankočutni do stiske sočloveka in mu pojdimo naproti. Mala dejanja človečnosti lahko marsikomu ulijajo samozavest, da je nekomu pomemben. Pa lep večer vam želim.